Iz zanesljivih virov smo izvedeli, da ste se malo pripravljali na današnji dan. Ja, skoraj vsak drug dan sem bil na Pokljuki, imel svojega trenerja. Ne, bil sem pa res letos, mogoče tretji, četrtič, ja, letos na tekaških smučeh, tako da dobiš spet ritem in ravnoteže in fajn. In koliko krat ste bili že tukaj? Ja, enkrat na Pokljuki, pa mislim, da dvakrat, trikrat v Rateča. Tukaj pa mislim, da je zdaj petič, šestič na tej prireditvi, ja, tako da se kar splača pridati, je kar prijetna družba. In kako ocenjujete to prireditev? Zelo fajn. Škoda je, ker je manj novega kadra oziroma novih tekmovalcev, kakor vem, jih športno društvo Strelica vsako leto vabi in vabi, ampak kot obljub potem jih malo pride v resnici. Zelo rad pridem sem na Pokljuko, teč na sploh, čudovit poligon, na čudovito vzdušje tudi tukaj in temu teku sem še posebej zvest, zato ker ga tako srcem delata nekoč toliko bolj oče Grašič, zdaj Klemen Grašič in vsa ekipa, tako da jim res čestitam za to in smo jim vedno vsi skupaj, smo jim vedno znova hvaležni, da nam tako lepo prireditev pripravijo, ne. Tako da potem se pa še potrudimo, pa vsakič nam en čas zmerijo, da vidimo malo, če smo dosti trenirali, pa ugotovimo, da je blok še bolj, pa smo še bolj zagnani potem naprej do konca sezone. Sicer rekreacijski tekač? Ja, zelo rad tečem in pravzaprav da je to moj prednostni šport na smučkah že nekaj let in se odlično počutim v tem. Ste prišli že prej, da ste malo potrenirali, predno je bila tekma? Ja, jaz imam že nekaj, kako bi rekel, tovrstne prakse. Zelo nespametno bilo, če bi prišel iz postle direktno sem, pa bi kar odtekel. Pa tudi v veselju mi je gibanje. Prišel sem to pot celo dvakrat prej, ne bi rekel, da sem treniral, ampak na noge sem se pa postavil, celo padel nisem. Ne. Kolikokrat ste bili že na tem teku politiko menedžerjev in gospodarstvenikov? To pot smo se dobili 27-krat, jaz sem pa enkrat vmes manjkal. In še za tisto mi žal, ampak sem imel nujno politično obveznost v Ameriki in me ni bilo, ampak tle, bi rekel, zame je to obvezen element v letu in pravim, da mi sploh ni treba več žene vprašati, če lahko grem. Ste koga pripeljali iz Evropskega parlamenta? To pot ne, ampak sem imel že tukaj evropskega poslanca in to zelo slavnega moža, gospoda Vatanena, ki štirkrat zmaga v rejli v Dakar, ne, res športnika iz Finske, ki pa zdaj živi na Francoskem in je tukaj z veseljem odteku. Nagovarjam pa zmeraj moji prijatelje naj bi prišli. Mi je pa žal, da z državnega zbora ni bilo kakšne posebne udeležbe letos. Kolikokrat ste bili že tukaj na Pokljuki? Tretjič in je zelo vredno. Torej, ocenjujete prireditev kot zelo dobro? Zelo dobro, ker je povezana z naravo, z rekreacijo in v bistvu to so ljudje dobre volje in je vredno. Ste tudi sicer rekreacijski tekač? Sem v bistvu treniram zadnje 3 leta, sicer se pa ukvarjam precej s športom, s kolesarstvom, s pohodništvom, s košarkom. Kje ste letos uspeli teči? Letos v glavnem na Pokljuki sem se kar pripravljal, bil sem pa tudi v Avstriji, v Turaherju in sem tam treniral.